Pozdravljeni vrtičkarji, tokrat vam predstavljamo trendovsko zasaditev v kontrastu. Posadili jo bomo tudi v korito, ki se ujema tudi z samo barvo zasaditve. Pred samim sajenjem smo seveda v korito z vodno rezervo dodali tudi zemljo, zemlji pa primešali zelene kocke, ki imajo enostavno v osnovi funkcijo zadrževanja vlage. Imajo pa kar še nekaj drugih pomembnih lastnosti. Ja, in zakaj ste dali noter te kocke? Ja, zelene kocke imajo več funkcij. Ena glavnih lastnosti je ta, da zadržujejo vlago, svojo dejansko površino zadržujejo kar 7-krat več vode, kolikor je volumen samih kock. Tako da v našem primeru pričakujemo, da bomo uporabili kar 50% manj vode. Se pravi, kakšno zalivalko manj bomo nesli na balkon, v korito, to pa vemo, da v poletnem času kar veliko pomeni. No, pa jaz predlagam, da kar začnemo s samo zasaditvijo. Z konca, z vogala bomo pričeli kar z milijon zvončki. Milijon zvončki so, bom rekel, lepe, hvaležne rastline. Edino, kar je res, da jih v poletnem času rade obiščejo tudi uši, ampak nič za to. Jaz mislim, da kakšna pomoč zagotovo obstaja za uši. Tako je. Tako, dajo se palčke proti ušem, takoj pri sajenju, delujejo 2 meseca, potem čez 2 meseca pa spet ponovimo. Damo pa vsaki sadiki eno palčko. No, nadaljevali smo s pisanolistno koprivo. Pisanolistna kopriva je predvsem za ozadje, za razraščanje, dosežemo višino. Če želimo nekoliko bolj čokato rastlino, da gre bolj na sredino, pa seveda že na začetku nekoliko prikrajšamo. No, sledi naslednja rastlina, kako se ji reče? Imenuje se Petunija Night Sky. Petunija Night Sky, če se ne motim, glavna odlika te rastline so ravno pisani, špricani cvetovi, ki dejansko popestrijo to zasaditev s kontrastom. Tako. Zdaj pa sledi še ena, tako da ustvarimo v koritu določeno simetrijo. In seveda potem na koncu zaključimo še z rumenim milijon zvončkov. Tako, rumeni milijon zvonček nekoliko v ozadje korita. Kar se tiče Petunija Night Sky in milijon zvončkov, med letom skrbimo še za to, da dodajamo gnojila, ki vsebujejo železo in enostavno tako poskrbimo, da rastlina ne prizadene kloroza. Rastline bogato rastejo in bujno cvetijo. No, po zaslugi zelenih kock pa bomo še bistveno manj zalivali.